Kaj diham? Navada, da rečemo, da se po nevihti lažje diha, ker spere zatohlost, je stara kot človek. A se vprašam, vem, kaj diham? Diham zrak, pline, atmosfero. Če je to moj odgovor, potem vem, da še nisem začela s tihotenjem. Še vedno nimam osebne izkušnje dihanja in o njem mislim. Tihotenje namreč izbriše naučeno razlaganje življenja. Je miselna radirka. Tihotenje in samota sta starodavna sveta grala ozdravitve. In še vedno zadnje, česar se oprimemo, kadar smo v stiski. Naučeni smo iskati zdravje zunaj, v strokovnjakih in zdravilih, v premikanju telesa in hrani. Sem in tja pa kdo vendarle opazi, da je to zgrešena naložba, se obrne vase in obmiruje. Naučenost, da diham sestoj plinov, se kot kamnit balvan na reki postavi med mene in med to, kar je. Se kdo spomni iz prvega dela Matrice, ko je novi človek, Neo, izstopil iz tega sveta in se, zdaj odklopljen iz njega, prvič uri iz osvobojene misli sanjavcem, Morfejem, v popolnoma praznem, belem območju miselne tišine, medtem ko njegovo telo miruje v meditiranju. Po kratkem urjenju, novi, na kolenih zadihan lovi sapo, sanjavec pa ga mirno in zagonetno vpraša, misliš, da je to zrak, kar dihaš? Samo ta prizor je tako zamajal mojo naučenost, da se njeni temelji niso nikdar več opomogli. V resničnosti življenja ni ničesar, kar poznam kot gradnike tega sveta. Ne zato, ker bi bila ta resničnost drugače krojena kot katerakoli druga, ampak ker sem v življenju naučena misliti, ne pa ga doživljati. Pomen, ki ga pripisujem določenemu fenomenu, je tisti, ki odloča o tem, ali sem gospodovana ali si gospodujem. Kadar sem nasičena s tišino, razlaganja ni. Za očmi ni prevajalca ali sodnika, ki bi se odzival na dogajanje iz naučenega. Da bi iz mene prišel ustvarjalen, tvoren odgovor, potrebujem nedolžnost. Potrebujem zavedanje, da jaz ne vem. Nedolžnost se nima s čim povzdigniti nad popolnost. Kaj je popolnost? Popolnost je vse, kar je spravljeno v življenje. Je to torej, kar se zgodi, ni to, kar si o zgodenem mislim. To je ponižnost živih, ki se ne klanja človeški pameti, pač pa privoljuje v ljubezen, ki upravlja z usodo vseh bitij. Izkušnja te čistosti prisostvovanja inteligenci na delu in privoljevanje v njeno dogajanje je ves pouk, vodstvo in varstvo, ki ga potrebujem. Ona je edina gurujka, edina razprševalka teme. Vem, da življenju vladajo pravila. Novo je lahko odkritje, kaj to pomeni v praksi. Dejstvo, da ni načina, da bi se vnaprej pripravila na sedanjo preizkušnjo, vsaj ne tako, kot mislim, je lahko zastrašujoča. Lahko se zdi, da sem brez človeškega znanja in napotkov nepripravljena na življenje. Zato je videti, potrebuje malce norosti, da se pri reševanju in zdravljenju ne zanašam na to, kar vem. Lepota tega sveta je, da za ozdravitev dozorim le skozi niz razočaranj. Ko poskusim
vse, kar vem in znam, ko me to moje pusti na cedilu in se, izgorena od lastnih naporov, vdam. Šele zdaj sem voljna spustiti nadzor in poskusiti nekaj novega. Prav ta razpoka v zatohlost osebne energije, ki jo prepiha svežina novosti, je začetek zdravljenja. Dokler je odprtost za novosti nična, postanost energije ustvarja vsa mogoča odstopanja od naravne zdravosti. Ko začnem vse jasneje videti pravi obraz mojih naporov, to zrahlja zaverovanost v moj prav, da si upam vstopiti v to veliko neznanko, imenovano naravnost. Malo jo poznam, čeprav mi utripa v genih. Zato sem hvaležna, ko jo spoznam, čeprav zgrda, ko že požanjem težo zlaganosti. Naravnost poskrbi, da je bolečina takoj pozabljena, kot je bolečina poroda pozabljena v trenutku, ko je rojevanja konec. Je več kot pozabljenje bolečine. Je blaženost pomiritve, ki jo brez bolečine ne bi cenila. Naravnost ni nekaj, kar sebi dodam. Zato odneham s poskusi, da bi se jo naučila. Raje se nasičim z iskrenostjo, da ne vem, kako do nje. Neham se truditi. Zdaj se naravnost lahko zgodi. Pod naravnostjo vidim to, kar berem v naravi. S tem presežkom, da imam kot človek zmožnost poznati stvarnika, ki jo ustvarja, in soustvarjati z njim. To mi prinaša tako radost, da moja sedanja naprezanja izpadejo kot nekakšna simulacija z igračami, ki me šele pripravlja na resnično ustvarjalnost, v kateri sem sama najvišja mojstrovina. Naravni so mi zaupanje, mir, zdravost, pogum, obzirnost, sočutnost, zanos, lepota, ustvarjalnost. Kadar teh božanskih vrlin ne živim, razlogi niso važni. Izbiram obstoj brez življenjskega soka. Sem hlod, namenjen za pohištvo in WC papir. Nič več drevo. Ker naravnost ne potrebuje mojih naporov, godi se sama od sebe, sta miselna tišina in samota zanesljivi oživalki naravnosti. Sta infuzija sestradani duši. Naravnost potrebuje voljo po njej, sama se mi ne more vsiliti. Ni mogoče svetovati, kako naj bom naravna. Kar mi preprečuje, da bi prav zdaj bila naravna in zato v sprejemanju dogajanja, je prav misel, ki ga presoja. Tako vidim, da ne potrebujem učenja, časa, številnih inkarnacij, da bi bila naravna. Kar potrebujem, je izkušnja tišine, ki zrahlja miselni nemir. Kolikšen pritisk je potreben za to, je odvisno od tega, kako močno se upiram temu, kar se mi godi. Koliko dogajanju ukazujem, mu določam pravila, prepovedujem, kaznujem ali ga drugače krojim po sebi. Izgube, stiske in bolezni so ti rezi v zveznost miselnega nemira, ki si jih ljubeče podarjam, da bi se vendarle vzdignila izpod ruševin tujih nanosov. Kaj torej diham? Ko me učijo, da diham tako imenovani zrak, v katerem je 78% dušika, 21% kisika, odstotek argona
in v majhnih količinah vrsto drugih plinov, ne pomislim na težo, ki jo ima ta razlaga na moje dojemanje. Zaradi zgodnjega vdora v svetost in time, ki bi v spoštovanju zakona življenja ostala nedotaknjena od tuje roke, sem od rojstva vzgajana zanemarjati notranji vir vednosti in ne uresničujem naravnega življenjskega programa, ki bi se sicer izrazil po meni, brez da se ga učim. Ker nimam izkušnje pristnosti, ne razločim tujega od lastnega. Ne opazim, da do teh podatkov ne bi prišla sama od sebe. Zdaj zlahka verjamem, da potrebujem zunanje podaljške v častnem znanju in napravah, da bi enkrat potem lahko spoznala, kdo sem in kaj je življenje, in doživela izpolnitev. V izumetničenost se prevaram. Naravnost se sama od sebe ne more zatajiti. Spomnite se zgodb sirot, ki so rasli v naravi brez človeške družbe, v kakšne super močne naravne lepote so zrasli. Zlagana sem lahko za dolgo, tudi za celo življenje, ni važno. Iskrenosti se ne da izbrisati iz življenjskega programa. Telo mi sporoča po počutju, zadovoljstvu in zdravju, vedno na meni razumljiv način, da nekaj manjka. Lahko utihnem in ji prisluhnem. Lahko jo zanemarim in si mislim svoje. Za ljubezen do sebe dozorim, kadar nimam več kaj izgubiti. Takrat me nobena misel ne more odvrniti od nje. Izkušnja zlaganosti je nujen krik duše, ki me ozdravi sodelovanja v deliriju tega sveta. Sprejmem negotovost, da ne vem. Sprejmem ranljivost, da bom izdana, neljubljena, prevarana. Zdaj me svet ne vleče več med svoje mline in se zdravljenje lahko začne. Zjutraj, večkrat čez dan, pred spanjem, odložim naprave in opravke tega sveta in odmirujem v bivanje. Vsak dan globje se potopim v hvaležnost, kaj pomeni biti človek, otrok svetlobe. Pristno ugotavljam, kako več razsežna in mogočna mojstrovina naravne inteligence sem. Vsaka kaplja miru je več ljubezni do sebe. In nič več me ne more zaustaviti, da se ne bi tiho ljubila. Tihotenje vse jasneje sporoča, kako velik vpliv imam na to, kar se mi zgodi. Ne s tem, kako vlečem niti, da bi dosegla svoje, ampak s tem, kako zvenim. Kako ubogljiva je organskost življenja do tega, kar hočem. Duša in narava me doživljata tako, kot sem, ne tako, kot si mislim, da sem. Zato v dogajanju prepoznam lasten odmev. Vem, kdo odloča o mojem zvenu. Kot Božji otrok dedujem dolžnost in čast gospodstva nad rajskim vrtom božanskih vrlin moje duše. Stopam na svoje pravično mesto božanske naravnosti. Izberem dostojanstvo dihajočih. Hočem bosih nog čutiti mehkobo zelenin zemlje, jo videti sijočo v njeni bujnosti in barvitosti. Hočem nihati z njenim umirjenim dihanjem. Hočem pozabiti na delirij doseganja enkrat potem. Moja zgodba je dejavna duša in živa zemlja
tu in zdaj. Izkušnjo življenja prejmem po edini možni poti, po dejavni duši. To je neposredna in resnična polnina doživljanja, v kateri ni imen in definicij, ni podatkov o stvarnem vidiku življenja. Zaradi zapletenosti elementov raziskovanje stvari lahko daje vtis vednosti. Občutek, da vem, ne da bi zares vedela, pa me uspava v naravni potrebi po neposredni izkušnji življenja. Ko se razlaganje rahlja in se odpre prva razpoka v večnost mojega bitja, opazim dihanje, kar je. Kar zares vdihujem, je milost življenja, ki me po dihanju živi. Diham čar svetlobe, ki čarobno spaja duha in telo. Diham harmoničnost ljubezni, ki svetlobne celice lepi v enovit svetlobni organizem. Dihanje me intimno priklaplja v živo svetlobno polje življenja. Dihanje je nema hvaležnost za priložnost, da živim kot človek. Dihanje je očarljivo ljubljenje z virom večne in vedne svetlobe. Dihanje me oskrbuje s kvalitetami vira vseh možnosti. Dihanje preliva notranjost in zunanjost v pretakajočo enovitost. Dihanje je najvišja obzirnost sobivanja. Dihanje je neprekinjeno razgaljevanje svetih intim. Biološkosti, ki ni energijsko statična, kakršne so stvari, ki ne dihajo, se ne da sintetično nadomestiti. Ko telo to milost, ki jo diha, pod ustreznim pritiskom, po sapniku in čez glasilke, potisne iz sebe. Glasilke zavibrirajo, tudi kadar molčim, skladno z mojo trenutno vibracijo. Z vsakokratnim izdihom ustvarjam akustičen vzorec, ki prevaja energijsko frekvenco in jo vtisne v zavedajoče polje življenja. Kakšna čudovita, natančno skalibrirana tehnologija naravne inteligence je to. Izkušnja dihanja je za vas gotovo drugačna, kot je moja. Vedno pa je živo, pretakajoče in nenehno spreminjajoče se doživetje, ne statičen podatek. Glasilke in drugi telesni deli so utelešenje najvišje inteligence, Boga. Telo, ki je zgoščena svetloba, brezhibno zazna vibracijo, brez omejitev prostora in časa. Koža, dlake, lasje, organi, vsaka celica, vsak gen, moji ali od drugih organskih bitij, vključno z Zemljo in vesoljem, naravno občujejo s poljem vsevedne svetlobe in se neprekinjeno pretakajo z informacijo celote. Obenem pa življenjski program, enkraten za vsako obliko življenja, poskrbi za ustrezen prevod doživljenega. Vsa bitja imajo omejen, točno določen razpon zaznave, razen človeka, ki je univerzalen zaznavalec energije. Ta prevod je vedno približen. Dva istega dogajanja ne doživita enako. Vseeno pa živa bitja nekonfliktno občujejo med seboj. Kako ne bi onemela ob tej vedenjski lepoti narave, njeni harmoničnosti
in obzirnosti. Kako bi me ne prepričala k poglobitvi in posnemanju. Že pozornost nanjo me uglasi na nenapornost naravnosti. Brez trudenja, brez zaslug, brez procesa, brez sistema, brez izumljanja, brez misli. Kot naravna sem vedno pripravljena na to, kar se zgodi. Nič me ne šokira, nič me ne preseneti, nič me ne doleti ob nepravem času. Enako kot živali pred nevihto, sem opozorjena in okrepljena za karkoli že pride. Razlaga, da diham neke pline, me duhovno kastrira. Prepreči neposredno komunikacijo z viro mojega bivanja, z mojo izvirnostjo. Odvzame mi samostojnost zaznavanja energijske resničnosti. Odvzame osebno izkušnjo. V tihoti vem, imam vse, kar mislim, moram šele doseči. Blagor miroljubnim, blagor molčečim, blagor močnim. Trije meji so moj odgovor na vse. Mir, molk in moč. Mir mili mojo energijo. Molk občuje s tihovednostjo. Moč širi svetlobo, raste. Je tako najboljši možni odgovor na trenutno dogajanje.